V petek 20. septembra je občina Žalec uspešno zaključila še en projekt, sofinanciran z evropskimi sredstvi. Pri Žalskem ekomuzeju je bila pripravljena novinarska konferenca ob zaključku projekta Ukrepi trajnostne mobilnosti v mestu Žalec. Zbrane je nagovoril župan Jan Kokos, ki je povedal, da je bil omenjeni projekt sestavljen iz dveh delov. Lani v bistem času, prav na dan brez avtomobila, je bil predstavljen sistem izposoje javnih koles Kolesce, ki ga je postavilo in z njim upravlja podjetje Nomago. Vrednost tega dela projekta znaša dobrih 100 tisoč evrov. Projekt so sklenili z odprtjem pločnika v dolžini 400 metrov od ekomuzeja proti Vrbju. Investicija je vredna slabih 200 tisoč evrov in zajema še postavitev javne razsvetljave, namestitev urbane opreme in zasaditev dreves. Zagotovo smo ta pločnik potrebovali, ker urejujemo, bi rekel, te poti pločnike znotraj urbanega središča. Jaz pa z enim očesom že gledam na med občinsko povezovanje, da potem ta urbana središča tudi med samo povežemo. To projekt Kolesce, ki je eden izmed ukrepov trajne mobilnosti, pomeni tudi, da se lahko ljudje vozijo do Celja, do Laškega, do Zreč, do Polzele, in to je dobro in vidim, da je projekt dobro zaživel. Namestnik vodja Urada za gospodarske javne službe občine Žalec, Aleš Oranjek, je povedal, da številke izposoje koles kažejo na pozitiven trend naraščanja. V mesecu avgustu je najem v povprečju trajal 28 minut. Najpogostejše relacije, ki jo kolesarji prevozijo, je izpred občine Žalec do Lave oziroma do dvorane Zlatorog v Celju. Dokaj priljubljena je tudi relacija med avtobusno postajo v Žalcu do Ljubljanske ceste v Celju. V načrtu imajo, da bi sistem razširili še na Šempeter in Petrovče. Vrednost celotnega projekta ob prijavi na razpis je znašala slabih 440 tisoč evrov. 70% je prispeval občinski proračun, preostali del pa je v večjem deležu pokrila Evropska unija ter državni proračun. Ob zaključku novinarske konference so se novinarji, snemalci, fotografi in drugi preizkusili v spretnostni vožnji s kolesom in si s tem prislužili vrček za fontano piv zeleno zlato. Vzporedno s tem dogodkom pa je na Šlandrovem trgu potekal dan brez avtomobila. Tudi letos so se predstavili policisti, gasilci in mestni redarji. Najmlajši so ustvarjali likovne izdelke ter ob animaciji ekipe Centra za krepitev zdravja iz zdravstvenega doma Žalec izvajali razne gibalne vaje. Gremo peš je bil slogan letošnjega Evropskega tedna mobilnosti in to so dobesedno vzeli tudi na občini Žalec. Po službi so v svojo družbo povabili še druge zaposlene v javnih zavodih in ustanovah ter se skupaj odpravili na pohod proti ribniku Vrbje.